Socialni demokrati smo danes v Kranju. Že prej smo bili na Jesenicah in na Bledu. Jaz sem zelo vesela, da imamo tu izvrstnega kandidata Janija Černeta. Zelo dobro poznam, odličen podžupan mestne občine Kranj. In zdaj smo med ljudmi, poslušamo, slišimo, razumemo. V kampanjo gremo z res dobro listo kandidatk in kandidatov. Veliko mladih, še več pa žensk in to mi je v ponos. Pomladili smo stranko, imamo ekipo, načrt, delamo in želimo delati spremembe. Tako da gremo na zmago, ljudem želimo predvsem vrniti dostojanstvo, normalnost, zagotoviti zdrave javne storitve, zdravstvo, šolstvo, finance, neprofitna najemna stanovanja, tako da naš načrt je zelo dolg, ne za mandat ene vlade, ampak za naslednjih 10 let velikih razvojnih sprememb. Danes smo tukaj na Planini, ker sem želel, da tudi naše vodstvo iz Ljubljane, da vidi napredek, ki se dogaja v Kranju. Tukaj blizu imamo center trajnostne mobilnosti, kjer spodbujamo uporabo trajnostnih oblik mobilnosti. Tukaj zadej imamo center za dnevno oskrbo starejših, ki ga odpiramo kasneje letos, se pravi, da lahko starejši dnevno obiskujejo nek njihov prostor. Potem imamo zraven tukaj še novi pump track, ki smo ga odprli zgodaj letos in kjer se mladina lahko igra. Sam pa sem se odločil za kandidaturo, ker vem, da lahko v Kranju še veliko doprinesem v Ljubljani. Namreč veliko stvari je v državni pristojnosti, ki jih mogoče v preteklosti država ni želela ali pač se ni obrnila toliko pozornosti Kranju, vendar z našim človekom v Ljubljani verjamem, da lahko te stvari uredimo. Te stvari so na primer na prometu, ki je precej nazadoval v zadnjih letih. Tukaj je dom upokojencev, stanovanja za mlade in starejše v soseski ob Savi ter seveda nova avtobusna in železniška postaja.